u bistvu kozmetični proizvodi u smislu zakona. V ponedeljek, 12. aprila, je v knjižnici Rogaška Slatina gostovala gospa Tatjana Kruder. Predavala je o kemikalijah, ki so prisotne v kozmetičnih izdelkih. Mnogo krem, šamponov, peni in mil, ki jih uporabljamo vsakodnevno, vsebuje ogromno človeku škodljivih snovi. Opozorila je na previdnost pri uporabi, saj navadno sploh ne preverjamo sestavin izdelkov. Predavanje polno zanimivih, na trenutke malce zaskrbljujočih dejstev je marsikomu dalo misliti. Večina nas skoraj nikoli ne pomisli, kaj vse koža absorbira. Vsi pa uporabljamo razne kreme, parfume, deodorante in antiperspirante. Malo kdo je pozoren na sestavine in kemikalije prisotne v izdelkih. Predavateljica je opozorila, da pri osebni higieni premalo uporabljamo vodo brez dodatkov mil ali šamponov. Slednji, na primer, tudi prekrijejo telesni vonj, ki je pomemben pri izbiri partnerja. Na posnetku si lahko ogledate nekaj utrinkov iz njenega poučnega predavanja, katerega glavno vodilo je bilo: začnimo brati, kaj dajemo nase. Kaj pomeni potreba pomoči? Tisti, ki je lepši, če gremo čist nazaj, ne, je dobil lepšega partnerja oziroma boljšega. To je bilo čist iz tega preživetja izhajalo. Močnejši, lepši partneri so dobili lepšega, boljšega partnerja za, in s tem bolj zdrave in boljše potomce. A ne. In ta želja oziroma čisto osnovna človekova potreba pomoči, da je pomemben, da ugaja, da je glavni, je tule, mislim, da pri kozmetiki ena izmed zelo pomembnih potreb, ki jo mi skušamo zadovoljiti. Potem je seveda zakrivanje hip in napak. Želimo prekriti otroci mozolje, eni gube, pege, sive, lastrijezve, odišavljene telesa ali preprečitev nastajanja neprijetnih vonjav. Odišavljene telesa, tu je kar ena izjemno zanimiva snov za razglabljanje, za študij. Namreč, telesni vonj je izjemno pomembno. Če imaš ti človeka rad, ti mora po vonju tudi ustrezati, če sicer ga ne moš imeti rad. To je res taka ena ogromna znanost. Dostkrat se zgodi, da nam je nekdo všeč, pa ko pridemo čisto v ta njegov intimni prostor, nas von odvrača. Včasih niti ne vemo, da je, niti se ne zavedamo, da je von tisti, ki nas od nekoga odvrne. Feromoni so tisti, ki bi ne privlačili recimo samca pa samico, ne? Ampak če je tega preveč, deluje odbijajoče. Ne? In na bazi ravno vonjav je razvitih en kup stvari, en kup teh novejših preparatov.